A tudi vas boli hrbet od nošenja dojenčka. Dajmo narediti en dober trening za lepo, vzravnano držo. In ja, trening je primeren tudi za novopečene mamice. Mamo to! Iz položaja na vseh štirih z vdihom ubočimo hrbtenico, z izdihom pa jo izbočimo. Iz položaja na vseh štirih kolena spustimo na tla, boke pa ohranimo visoko. Prsni koš potisnemo proti tlom. Z levo nogo stopimo naprej in koleno spustimo proti tlom. Boke postopno potiskamo močno naprej. Desno nogo stopimo naprej in koleno spustimo proti tlom. Boke postopno potiskamo močno naprej. Komolce naslonimo na stol in glavo spustimo med roki. Raztek je globok, zato naj bo postopen.
V kleku iztegnemo levo nogo in se z rokama dotaknemo tal spredaj. Z dinamičnim gibanjem in spuščanjem bokov postopno raztezamo primikalke. V kleku iztegnemo desno nogo in se z rokama dotaknemo tal spredaj. Z dinamičnim gibanjem in spuščanjem bokov postopno raztezamo primikalke. V položaju na boku se opremo na levo roko in počasi dvignemo boke od tal. Lažja varianta je, da pokrčeno koleno spodnje noge na tleh, težja pa, da sta obe nogi iztegnjeni. V položaju na boku se opremo na desno roko in počasi dvignemo boke od tal. Lažja varianta je, da pokrčeno koleno spodnje noge na tleh, težja pa, da sta obe nogi iztegnjeni. Komolce položimo na stol in z ramenskim obročem počasi krožimo. Na polovici menjamo stran kroženja. The feeling's growing inside. Do we belong?
Uležemo se na tla in stopala položimo na stol. Kot v kolenih naj bo 90 stopinj. Počasi dvigujemo in spuščamo boke. Stopala ostanejo na stolu, ledveni del hrbta pa je potisnjen ob podlago. Komolce položimo ob telo pod kotom 90 stopinj in počasi, v konstantnem stiku s podlago, drsimo v vzročenje. Dvigovanje bokov otežimo z izmeničnimi potegi elastike proti telesu. Elastika naj bo napeta skozi celotno fazo gibanja, pri čemer pazite, da ves čas držite v predročenju. Dvigovanje bokov otežimo z odmiki elastike zadaj. Elastika naj bo napeta skozi celotno fazo gibanja, pri čemer pazite, da sta roki ves čas iztegnjeni. Dvigovanje bokov otežimo z odmiki elastike vzročeno. Elastika naj bo napeta skozi celotno fazo gibanja, pri čemer pazite, da ostaja trup ves čas poravnan. I don't know if it's an illusion.
Stopite pokončno in vzravnano. Z eno roko rahlo objemite vrhni del glave in jo sočasno potisnite proti rami. Na polovici menjajte stran. Stopite v širši počep, pri čemer zadnico spustite čim bolj proti tlom. Z rokama se oprite v podlago in z izdihom odprite prsni koš tako, da eno roko iztegnete proti stropu. Ponovite na drugi strani. Iz položaja na vseh štirih se spustite na komolce, zadnico pa si približajte stopalom. Z eno roko podrsajte diagonalno po tleh, kot da bi želeli udeti nit v iglo. Ponovite na drugi strani. Eno najbolj osnovnih jogijskih sekvenc vaj izvajamo v skladu s svojim dihom in svojimi zmožnostmi. Pri samih raztegih ne pretiravamo. Iz položaja na vseh štirih se spustite na komolce in roki čim bolj iztegnite. Z boki se približajte stopalom, pri čemer bodite pozorni, da sta koleni dovolj narazen, da lahko trup počiva na tleh. Mirno dihajte in se sprostite.
redno izvajajte tele vaje in obljubim vam, da boste z njimi 1-2-3 popravili svojo držo. Preverite še moje ostale treninge, ki so prilagojeni mladim mamicam in se subskrajbajte na naš kanal. Se vidimo spet kmalo!